Sama bi začela pravzaprav s kratkim uvodnim filmom, tako da bo moja prezentacija zato lahko nekoliko krajša. Humanity has been fighting a long battle with one of the most challenging and fatal diseases of modern times. Cancer is still the second global cause of death. Due to modern oncology achievements, not all types of cancer are deadly, but some, like brain tumors called glioblastoma, are highly resistant to therapy. Despite more than three decades of intense research and treatment approaches, there has been no improvement. In short, the survival rate is about a year and a half on average. National Institute of Biology is a leading Slovenian institution in various fields of biological sciences, including biomedicine. At NIB, our cancer biology research team is working hard to break this gridlock and help finding the new, more efficient way of fighting cancer. Our approach is to use combinations, actually a defined combination of cannabinoids, along with standard of care therapy protocols to treat most deadly brain tumor glioblastoma and to improve the survival of patients. We believe that this is possible by our innovative experimental approach, using fresh patient-derived tissues and cells to test these new anti-cancer combinatorial drugs. In glioblastoma, the researchers at NIB have been trying to answer the still open question, which is the right combination of certain cannabinoids and in what doses to target abundantly expressed receptors on the malignant cells. This was found to inhibit glioblastoma and some other cancer cells invasion, and forcing glioblastoma cells to die. Having expertise in tumor cell manipulation and analysis, we are pleased to announce new research results from the ongoing preclinical research program that supports and directs novel cannabinoid formulations in the treatment of glioblastoma, the most aggressive and therapeutically resistant brain tumor. The winning combination was a certain ratio of two cannabinoids, cannabidiol, CBD, and cannabigerol, CBG. This mixture successfully eliminates glioblastoma stem cells, the most therapy-resistant subpopulation of glioblastoma. This process is called apoptosis, so-called programmed cell death. This progress was possible in close, excellent collaboration with neurosurgeons and oncologists on one hand, and partners from the industry on the other, especially the pharmaceutical company MGC Pharma. A statement from a representative of MGC Pharma. MGC Pharmaceuticals is a multinational pharma company with a focus on the significant potential of plant-based medicines with a robust pipeline of phytocannabinoid-based products. These are designed to tackle neurodegenerative diseases, symptoms of COVID-19, and more, where the company places significant importance on preclinical research and drug development. Our partnership with NIB was one of the most fruitful, and the ongoing preclinical research program, which supports and directs novel cannabinoid formulations in the development of cancer treatment, that has been one of the most interesting projects MGC has been involved in, and one that we believe in deeply. Further efforts will explore therapeutic targets within glioma organoids, which are the most advanced in vitro cancer model mimicking the tumors in patients. These recent models are commercially attractive for the pharma industry for drug screening that can lead to more efficient patient treatment. We can offer a screening platform of 3D cancer models, and we are interested in expanding a list of candidate compounds for advanced glioma therapy. We are looking forward to share insight about advances and next generation of cancer treatment with you. Want to collaborate with us? Film je bil posnet kot res prezentacija našega sodelovanja s firmo MGC Pharmaceuticals, katere predstavniki so tudi danes med publiko. Bom pa, bo morda za konec, kakorkoli, odgovorila bom o predkliničnih raziskavah kanabinoidov, ki naj bi bili osnova osebnostnega personaliziranega zdravja rakavih bolnikov. Če bi začela pri začetku, pravzaprav bi lahko začeli že pred 25 tisoč leti, ko so dokazani od ostanki,
dokazane, dokazani, pravzaprav dokazi, ki, tako da DNA in tudi drugih geoloških najdb, da jih je človek, da je pračlovek uporabljal že pred 25 tisoč leti te izvlečke konople, konoplo. Zapisi pa sami so od leta 5000 pred našim štetjem, začelo pa se je to na Kitajskem, saj takrat so prvi zapisi. Ob tej presojnici bi lahko pravzaprav preživeli kar pol ure, če bi lahko vse razložila, vendar naj na kratko povem, da je od vzhodne Azije preko Kitajske, Indije in Perzije in Turčije, pravzaprav Turčije prišla ta zadeva, torej konoplja, tudi v Evropo. V Evropi je bila sprva zelo, zelo cenjena. Tako je bila upeljana tudi v angleško farmakopejo, kakor tudi v ameriško farmakopejo, in vrsto zdravil so proizvajali že za lajšanje različnih vrst bolečin. Vendar pa je prišla prohibicija po drugi svetovni vojni in je trajala in traja še morda do danes. Če si malo pogledamo, kaj pravzaprav konoplja je. Konoplja je pravzaprav rastlina, katere vlečki, pravzaprav cvetovi, v svojih tako imenovanih trihomih, mušičkih, akumulirajo vrsto kanabinoidov, terpenoidov in drugih spojin, ki imajo zdravilne učinke. Renesansa medicinske konoplje se je pravzaprav začela z Rafaelom Mešulamom. Kaj me to nekaj? Pardon, se upravičujem. Rafaelom Mešulamom, to je bil znanstvenik organski kemik iz Izraela, kjer je potem ugotovil sestavo različnih vrst kanabinoidov, različnih vrst spojin in od takrat naprej se je tudi začela znanost, medicinska znanost te uporabe, ki deluje, torej znanost, ki se razvija še danes ne vemo tisto dobro, kako delujejo konoplje v različnih vrstah bolezni, vendar pa so že precejšnji uspehi. Izrael še danes vodi v raziskavah konoplje, prav tako pa tudi v njeni proizvodni in industriji. Ljudje se sprašujejo, kaj je to medicinska konoplja in kaj je to industrijska konoplja. V bistvu je konoplj veliko vrst, ne moremo ločiti dobro med medicinsko in industrijsko, vemo pa, da je ključna razlika v tem vsebnosti THC-ja. Industrijska naj bi bila z majhno količino THC-ja, medtem ko medicinska z večjo, medicinska kanabis indika. Seveda so pa danes na trgu vse vrste raznih konoplj, to so mešanice oziroma hibridi več vrst rastlin, ki so nastali zato, ker so jih pač želeli proizvajalci žlahtniti, tako da so imeli več ali manj določenih spojin. Znana je seveda tudi biosinteza kanabinoidov, od katerih naj poudarim na CBG, to je v zelenem kvadratku, to je tista spojina, tisti kanabinoid, ki najprej v biosintezi nastane, se pretvarja naprej, zato ga je relativno malo in zato seveda ga tudi dolgo časa niso uporabljali, dokler da naše raziskave niso pokazale, da je zelo, zelo koristen. Torej, vidimo tukaj, da je raznovrstnost teh naravnih izvlečkov res velika. Različni križanci so in imamo vse 124, v teh 124 skupinah okoli 100 kanabinoidov, ki jih razvrščamo lahko v različne skupine, ki so bogate na CBD-ju, CBG-ju, THC-ju in lahko tako med njimi izbiramo, katere ga bi uporabili za naše namene, predvsem za zdravljenje. V zelenem vidite graf, kjer je zelo majhna količina CBG-ja in tisto vrsto smo uporabili oziroma so uporabili za izvlečke, ki naj bi proizvali CBG, o katerem bomo govora danes. Da bi bolje razumeli, kako delujejo lahko kanabinoidi na našo celico, na človeško celico, na katerokoli živalsko celico, mečkeno biologije, za nepoznavalce. Vemo, da se celica prekriva z celično membrano. S celično membrano celica komunicira s svojim okoljem. V celični membrani se nahajajo receptori za kanabinoide. Ti receptori so molekule, ki na zunanji strani
izražajo neke konformacije, neke skupine, na katere se veže kanabinoid. Ta informacija se prenese v notranjost, v notranjo stran te molekule, ki potem komunicira z ostalimi molekulami, v sami celici, tako da prenese ta signal, to signaliziranje do jedra. In kaj sporočajo ti kanabinoidi? Zelo različne, različne sporočila imajo glede na različne vrste celic, ki jim izražajo te kanabinoide. Torej, to je osnovni princip. To govorim zato, da boste lažje razumeli naša nova spoznanja, predvsem tista, ki se nanašajo na receptorje. Torej vidimo spet, da imajo celice veliko receptorjev, tako endokanabinoidi, to je notranji kanabinoidi, ki jih tudi proizvajamo, kakor tudi zunani, rastlinski ali sintetski, delujejo na razne vrste celic, ki vplivajo tako na fiziološka, kakor tudi na patološka stanja raka, v raku, drugih boleznih, tudi v bakterijah, bakterijskih in virusnih okužbah. Kot rečeno, že te signalne molekule so razni receptori, ki potem preko drugih molekul prenašajo svoj signal do jedra. In če gremo pogledati naprej, imamo v glavnem štiri vrste receptorjev, katere smo preučevali. To sta CB1, CB2, GPCR55 in pa TRPV1. Endokanabinoidni sistem. Zakaj pravzaprav smo odkrili te endokanabinoidni sistem? Samo zaradi rastlinskih kanabinoidov smo odkrili receptorje. Zaradi receptorjev smo odkrili endokanabinoidni sistem. To je sistem encimov, ki sodelujejo pri njihovi razgradnji in sintezi, kakor tudi cel način delovanja. Kaj sporočajo, kako delujejo? Delujejo podobno, kot deluje imunski sistem v neki zaščiti našega organizma, in sicer pred prevelikim zburjenjem celic, naprimer nevroni delujejo proti sinapsam oziroma regulirajo sinapse in pa seveda tudi proti določenim bolezenskim povzročiteljem in na ta način ohranjajo homeostazo. Vidimo lahko, da so različne vrste patoloških, patofizioloških procesov, ki so vezane na ta kanabinoidni sistem. In ravno ti, kot so bolečine, obvladovanje stresa, nevrološke bolezni in tako dalje, so tudi tiste, pri katerih bi lahko smiselno uporabljali rastlinske kanabinoide. Uporabljamo že danes, pa je znana v več patoloških, več boleznih. To so razne vrste bolezni, torej rakavih celic, raka, razne vrste raka, potem so bolezni, kožne bolezni, nevrodegenerativne bolezni, virusne okužbe in tako dalje. To je vse zapisano v veliko, veliko člankih, pa vendar jih je še vedno premalo, kajti za določene uporabo nimamo zadosti preizkušeno razumevanje delovanja, zato tudi medicinske agencije oziroma zdravniki ne priporočajo uporabe za te določene simptome, predvsem pa bolezni, kot so Parkinson, Alzheimer, Huntington in druge bolezni, medtem ko za nekatere je ta evidenca že dovolj velika, da jih je FDA tudi lahko nekako opredelila kot tiste, kjer se lahko uporabljajo tudi protokoli, kjer se lahko uporabljajo v medicinski praksi. Kar se tiče glede raka, je to predvsem paliativna oskrba, to se pravi tako proti bolečinam, kakor pa tudi proti vsem slabostim, ki jih povzroča kemoterapija. Zato se uporablja THC oziroma še bolj CBD in pa THC proti raznim psihozam. Žal, drugih vrst bolezni še nismo uspeli spraviti v prakso, vendar pa seveda pričakujemo, da bo to v nekaj desetletjih že popolnoma jasno. Namreč, če se osredotočim samo na raka, narašča incidenca, to vemo, narašča tudi prevalenca, torej vedno več je bolnikov z rakom in pa seveda tudi deloma ozdravljene, a ne nazadnje narašča tudi naše znanje. Kako nastane rak? Rak nastane samo na kratko, tako da zunani dejavniki, kot so recimo
karcinogeni, radiacija, tudi razni infekcijski agensi povzročajo poškodbe DNA. Te poškodbe se potem tudi vrstijo, nastanejo aktivirani onkogeni, znižajo se tumorsupresorski geni in tudi notranji dejavniki povzročijo kromosomske spremembe in vse druge tako imenovane epigenetske spremembe, kar vodi do nastanka najprej rakave matične celice. Danes bi poudarila to matično celico, da to da bi tudi spet bolje razumeli naše poskuse in ko se ta enkrat inicira, vodi potem do nastanka drugih celic in te povzročajo razne vrste simptomov ali pa znakov raka, hallmarks of cancer, kako rečemo, torej lastnosti rakave matične celice. Da nekoliko skrajšam, teh lastnosti je vedno več, pa ne zato, ker jih je vedno več, ampak zato, ker jih še ne poznamo ali jih počasi spoznavamo. Leta 2000 so opisovali 7 takih lastnosti, leta 2011 že 11 takih lastnosti, do danes so bile potem še 3 ali 4 v publikaciji Hanahana in Weinberga iz leta 2022, kar pomeni, da se znanost tako o nastanku progresije in zdravljenju raka razvija, prav tako, kakor se razvija tudi znanost o tem, kako na to vplivajo kanabinoidi. Torej, mi se ukvarjamo z možganskim tumorjem, to je precej sicer redek tumor, vendar pa je prognoza zelo slaba, približno leto in pol, plus minus nekaj mesecev, tako da ta tumor, ki je sicer zelo, zelo agresiven, vidimo, da v možganih te tumorske celice invadirajo in zajamejo cele možgane, že zelo hitro prodirajo in sicer tako, te so lahko glioblastomske, definirane, diferencirane celice, lahko so pa to tudi matične celice. Še enkrat bomo govorili o matičnih celicah, ki jih tudi kirurgija, obsevanje ali pa kemoterapija ne odpravi, ne odstrani. In zato je preživetje kljub ne vem kakšnim še možnim terapijam sodobne medicine zvečano v 20 letih le za 2 do 4 mesece. Torej potrebujemo nove terapije, potrebujemo nove dodane terapije. Naše raziskave potekajo v sodelovanju z kliniko za nevrokirurgijo, odkoder dobimo tumorje, opredelijo jih tudi na onkološkem inštitutu in drugje in v teh tumorjih, ki jih prinesemo v laboratorij, tudi osamimo celice, to so primarne celice, tako imenovane, in pa matične celice. No, in na teh celicah potem želimo vedeti, želimo preskusiti kanabinoide in vedeti, ali bomo lahko že iz tega, teh podatkov, vseh, ki jih tukaj imamo, odgovorili na vprašanje, ali bi ta bolnik bil odziven na dodatno terapijo, dodajanje kanabidiolov, kanabidiola, THC ali katerega koli drugega adjuvantnega zdravila. To bi bil personaliziran pristop in taka schema, platforma, ki smo si jo zamislili s firmo MGC, je taka, da tukaj vidimo, da zbiramo podatke, merimo učinek THC-ja in z vsemi bioinformacijskimi podatki, ki jih dobimo z analizo ostalih lastnosti samega bolnika, nekako povemo, ali bi ta lahko bil tudi recimo nek zelo odziven in na določen kanabinoid. No, zdaj pa se bi samo še nakratko dotaknila teh matičnih celic iz določenega vzroka, kajti vemo, da prav matične celice so tiste, ki so najbolj odporne proti terapiji, jih je zelo malo v tumorjih, izražajo pa specifične receptorje, tudi receptorje za kanabinoide in ti so tiste, ki tudi ko tumor obsevamo, vidimo, da lahko tumor popolnoma izginejo pa matične celice, ki potem naredijo novi tumor. Zato seveda je treba uničiti te celice. Mi smo preučili, katere receptorje vsebujejo in ugotovili smo, da prav specifični receptorji na teh celicah, kot je GPR55 in TRPV1, sta tista receptorja, ki sta najbolj zvišena v matičnih celicah, zato menimo, da sta tista receptorja tista, ki jih je treba ciljati in dejansko so naši poskusi to potem tudi potrdili. Da nekako se ozrem še na drugo stran. Namreč tudi v literaturi, predvsem pa med ljudmi in v nekaterih, kot je Dušan rekel, cherry pick
publikacijah, se pojavlja mnenje, da pravzaprav v tumorskem mikrookolju so tudi normalne celice, predvsem so normalne matične celice, kot so nevralne matične celice, ki so lahko ravno tako dovzetne za toksični učinek kanabinoidov. No, tukaj vidimo eno, pač tumor z vsemi vrstami celic, med drugimi tudi inflamatornimi celicami in tako dalje, in pa matične celice, ki se skrivajo v določenih tako imenovanih nišah okoli arteriol in okoli krvnega obtoka. Ne glede na to, vemo, da v tumori nekako privlačijo določene matične celice, tako nevralne, kakor mezenhimske matične celice in vpliva, zanimalo nas je, ali so ene ali druge bolj odporne na kanabinoide. Vemo pa, da so normalne matične celice, vedno bolj genetsko nestabilne, manj odporne na ksenobiotike, na karkoli, medtem ko so matične celice raka zelo odporne. To je velika razlika med njimi, tako da so pravzaprav nevralne matične celice morda res zelo bolj občutljive na kanabinoide. Nedavno je šel članek naših kolegov iz Oddelka za toksikologijo UKC-a, ki danes ni tukaj, Jurič in sodelavci, to je skupina dr. Brvarja, ki je pokazala, da so nevralne matične celice, namreč izoliral jih je iz fetusa podgan in ugotovil, da so pravzaprav 10% teh celic ali še več preide v apoptozo in da seveda so to celice, da je to seveda zelo nevarno za to, da bi se kanabinoidi predpisovali otrokom. No, ta trditev pravzaprav ni taka, saj nadaljevanje tega poskusa pokazalo, da s časom ali pa tudi z večjo koncentracijo kanabidiola tega toksičnega učinka ni. Po drugi strani pa je toksični učinek inhibiran, popolnoma inhibiran z antagonistom TRPV1 receptorja, o katerem sem govorila že prej. Ta TRPV1 receptor pa je z višjimi koncentracijami kanabidiola pravzaprav inhibiran. Prav zato do tega učinka praktično ne pride v razvijajočih, v razvitih možganih in nevroni so znano tudi nevroprotektori, da ne grem v več podrobnosti. Vidimo tukaj, da je pravzaprav vsa literatura vključno s tem govori, da je CBD znal nevroprotektiven agent in da ni nobene nevarnosti, da bi se možgane, razviti možgane tako v otroštvu, kakor tudi v odraslih osebah, dejansko poškodovali zaradi CBD-ja. Še več, CBD, ki so ga uporabljali tukaj, je v 10-krat, 100-krat manjših koncentracijah, kakor smo ga mi uporabljali ali ga ljudje uporabljajo v svojih poskusih in tudi v kliniki. Tako da te nevarnosti ni, čeprav je bil kar velik preplah med raziskovalci in tudi javnostjo, ko je šla ta raziskava. Tukaj bi se jaz mečken stavila. Bi samo povedala, da so ljudje zelo različni. Imajo zelo različne količine receptorjev, imajo tudi zelo različne odzive na kanabinoide, kar vidimo tukaj. Pacijenti se med seboj zelo razlikujejo. Vidimo pa, da že takrat, ko smo THC in CBD preučevali, smo videli, da tudi ta dva zelo, zelo močno in bolj vplivata na toksičnost matičnih celic. Vendar pa je s THC-em določen problem. THC je psihoaktivni. Bolniki z možganskih tumorjev so že sicer kognitivno nekoliko prizadeti in dodajanje THC-ja bi pravzaprav ne bilo zelo produktivno oziroma kontraproduktivno. Lahko bi povzročilo še hujše poškodbe v sami psihi teh bolnikov in tudi sicer je THC kot neka sporna droga, kot smo že slišali, vprašljiv ali se ga uporablja v zdravilstvu. Mi smo ugotovili, da pravzaprav nova CBG, to je minimalno prisoten kanabinoid, ki pa smo ga pridobili seveda preko firme MGC, preskušali in videli, da je enako vpliva na apoptozo
teh matičnih celic, kakor THC ali CBD. Torej, za apoptozo ni problem, je pa seveda problem ali pa razlika bila v tem, da so poti apoptoze enega ali drugega nekoliko drugačne. Tako da ga lahko mirno zamenjamo v naših kombinacijah ali pa v dosedaj uporabljenih kombinacijah za to, da se uporablja proti možganskim tumorjem. Tudi vidimo še nekaj, kanabidiol in kanabigerol pravzaprav pospešita apoptozo, vendar pa drugačne vrste apoptozo po drugačnem mehanizmu. Pri enem se celica napihne in odmre, pri drugem pa se nekako razkosa. To se pravi, to sta dva tipa apoptoze, ena ali dva, gre sta po drugačnih mehanizmih in seveda tukaj vidimo, da kanabidiol in kanabigerol v tandemu boste še bolj uničila predvsem rakavo matično celico. No, to so naši rezultati, ko smo preskušali v 68 pacijentih pogledati, kako so izraženi ti trije receptori. Omenila sem torej PV1 kot zelo pomembnega in GPR55. Medtem kot CB1 in CB2 receptorja nista bila niti malo v zvezi z matičnimi celicami, smo videli, da so prav ta dva receptorja povezana z matičnimi markerji, biomarkerji matičnih celic in na ta način seveda smo ugotovili, da matične celice glioblastoma izražajo te receptorje in tukaj predstavili nek mehanizem, ki seveda je mogoče malo preveč, zato ne poznano, torej neznanstveno publiko, ki ne da bi karkoli govorila o tem, poznati bi bilo treba vrsto mehanizmov, vrsto molekularnih interakcij, ki vodijo do tega signaliziranja. Tako da bi s tem nekako zaključila. Torej, naša študija je imela dva dela. Eno, da smo ugotovili učinek na matične celice in drugo, da smo ugotovili, zakaj je ta učinek preko izraženja receptorjev na celicah. Torej, če tole nekako povzamemo, vidimo, da CBG predstavlja novo, popolnoma neraziskano možnost adjuvantnega zdravljenja bolnikov, tudi z morda drugih vrstah raka, tega še ne vemo. Sam CBG in dodan CBD, najučinkovitejše odstrani matične celice, potem jim sledi sprožena apoptoza, tako matičnih kot tudi diferenciranih celic in še enkrat THC. Nima nobene dodane vrednosti pri kombinirani terapiji glioblastoma, pa tudi verjetno ne drugih tumorjev. Ponovno odkrili smo ta nova dva receptorja, nista nova, sta stara, ampak ni bilo znano, da se nahajajo tudi v teh matičnih celicah in s tem tudi odgovorna za njihovo večjo senzibilnost, kakor v drugih diferenciranih rakavih celicah. No, o raku dojke ne bom govorila, tudi tu sodelujemo z Onkološkim inštitutom, ker je že prepozno zaključila, bi pa pravzaprav nekaj čisto splošnega. Namreč vrsta raziskav je že pokazala, da kanabinoidi večinoma upočasnijo rast tumorja ali pa podaljšajo preživetje pri živalih, pa tudi seveda pri ljudeh. Tukaj so bila podobna opažanja, vendar pa zelo malo kliničnih študij, kot je bilo že rečeno. Recimo ena zelo pomembna CBD za 30% podaljša življenjsko dobo bolnikov z glioblastomi. Poleg tega je cela vrsta tako imenovanih anekdotičnih posameznih primerov, kjer se je pokazala njihova učinkovitost, vendar to seveda ni dovolj, da bi jih FDA ali EMEA, to so te medicinske agencije, lahko prepoznale ali priporočale za terapijo.